Raspberry Mogla Homemade Sukar. I guess u naslednjem letu. Da bom imela pa lešnike med zubi. A poznate on vic, ko babica pride na avtobus in se usede za voznikov sedež in mu čez nekaj časa reče: "Gospod šofer, a boste en lešnik?" In šofer vzame. In spet čez nekaj časa: "Gospod, a boste še en lešnik?" In gospod spet vzame, šofer. In tako ne mine 20 sekund, babica spet: "Gospod šofer, a boste še en lešnik?" In tako, čakaj, to je pa zdaj že malo čudno, pač to je pa več kot prijaznost. Kaj s temi lešniki? Gospa, zakaj pa kupujete lešnike, če pol vse meni date? In ona: "Zdaj čokolado pa le poližem." Punce, živijo nazaj na mojem kanalu. Ne vem sploh še, če znam snemati v studiu. Že 100 let se mi zdi, da je minilo, odkar sem posnela zadnji video. Moram prav pogledati za nazaj, kdaj je zadnji video iz studia na kanalu. Se mi zdi, da sem zadnje čase kanal kar malo zanemarjala, če sem čisto iskrena z vami. In mislim, da celo vem, kaj je glavni razlog. V zadnjih 2 mesecih, 3 mesecih sem potovala največ v svojem življenju. Bila sem tukaj, bila sem tam, šla sem z Anžetom na najne zimske počitnice. Ko sem prišla nazaj, sem težko padla nazaj v ritem snemanja, zaradi tudi časovne razlike, ker sem bila najprej v Dubaju in pol na Baliju. Vlog z Balija pride, absolutno. Pol sem se pospešeno ukvarjala s plenerjem, ki ga imamo na naši strani in ne bi mogla biti bolj ponosna, kako je izpadel. In zdaj sem bila še v Barceloni, tako da, če sem čisto odkrita z vami, vesela sem, da sem končno doma in da se v decembru nikamor ne bom premaknila. Razen do kavča, pa hladilnika, pa v mesto na kuhančka. In to je to. Zdaj pa odpiram sezono decembrskih videov s temle videom in sicer vsako leto posnamem ideje za božična darilca. Se mi zdi, da je to rato en tak klasičen video v zadnjih sigurno 3 letih na mojem kanalu. Vsi ste hvaležni in zadovoljni in veseli, ker ponovadi kakšni fantje nimajo ideje za svoje punce, tako da lahko punce na ta način pokažete svojemu fantu ali pa očiju: "Lej, tole mi je všeč." In on dejansko konkretno gre v akcijo za določenimi stvarmi. Oziroma tudi punce dobimo kakšno idejo iz teh videov, tako da mislim, da ta video lepo odpira praznično sezono v december in danes bomo torej pogledali, kaj bo leto se znajdel pod mojo smrekco, ki sva jo s Kristjanom včeraj postavila. Še prej se pomatiramo, pomatiramo. Tako. Prva stvar, ki je absolutno moj favorit in jih bom letos podarila kar nekaj, tako prijateljcem kot mami, kot Anžetovi mami, je tako zelo univerzalno darilo in vem, da ga bodo vesele res čisto vse ženske različnih generacij. Gre za moj planner, na katerem piše: "Nihče ni ti in to je tvoja moč." Verjetno si ga že videla pri meni na Instagramu, če me slediš. Kaj reči sploh drugega, kakor da je to od vseh izdelkov, ki sem jih jaz ustvarila, moj najljubši izdelek. Pika. Brez dvoma, brez dileme, toliko enih detajlov je noter, toliko je vse premišljeno in hkrati funkcionalno in cute in dejansko niti ena stvar, ki je v tem plenerju, ni odveč, torej ni odvečnih strani, hkrati je 12 lušnih izzivov, ki ti pomagajo prideti skozi leto pozitivna, boljša verzija sebe. Na koncu je tudi ogromen prostora za zapiske in tudi nalepkice pridejo zraven, žepek, v katerega boš lahko dala kakšne račune ali pa kaj drugega. Najdeš ga na moji spletni strani, spodaj pod videom boš najdla link do njega, stane 22 evrov plus poštnina in mislim, da je to, a bo ful čudan, če rečem, najlepši planner, kar sem ga jaz kdaj videla. In ko mi čaka, da pride 1. januar, da ga začnemo uporabljati. Alright, naslednja stvar je spet iz moje kolekcije oziroma od mene za vas. Gre za darilne škatle, ki jih najdeš v Mercatorju, v 22 hipermarketih v Mercatorjih in pa tudi v Millerjih po celi Sloveniji. Gre za v bistvu že darilo. Lahko sploh ga ne rabiš za vid, zaradi tega, ker škatla je totalno cute. Mogoče bi jaz gor dala sam še kakšno mašanco. Imamo pa 4 različne in vsaki je noter neki iz šolske kolekcije. Več stvari iz šolske kolekcije. Na vsaki škatli je tudi voščilo in pa moj podpis. Mislim, da bo tale totalno vroča roba, zaradi tega, ker pridejo noter tudi
flomastri, pastelni flomastri, so bili tudi sold out, ko je kolekcija prišla ven zelo hiter, tako da zdaj jih je ostalo še nekaj in to je v bistvu zadnja priložnost, da pridete do njih. Jaz decembra spijem na litre čaja. Tole tukaj v moji roki pa niso čist navadni čaji, ampak so čaji od podjetja Flora. Če greš na njihovo stran, si lahko v bistvu narediš svojo sadno ali pa zeliščno naravno mešanco. Vse sestavine so naravne, kar je pa ekstra posebno in ekstra praznično in pozorno, je pa to, da jaz sem, da si izbereš svojo lastno mešanco na njihovi strani, ampak potem tudi sprintaš nalepko oziroma napišeš na to nalepko, kar hočeš, lahko je voščilo za nekoga, lahko je nek odštekan napis, napišeš lahko, kar hočeš, v bistvu je to tako kot namest voščilance, namest, da pošleš nekomu voščilanco, mu pošleš čaj. Bolana ideja, hudo. In spodaj pod videom te bo počakal link, kako do njihove strani naročiti tele cute čaje. Ok, december je zadnji mesec v letu, to pomeni, da se moramo malo umiriti, si vzeti čas za stvari, ki so nam pomembne, kot so prijatelji, družina, takrat imamo tudi čas za stvari, ki mogoče, za katere tekom leta zmanjka časa. In ena od stvari, ki jo jaz decembra rada delam, je branje. In valjda imam tukaj dve knjigi, ki sta fantastični obe za podariti nekomu. Tale pride v taki lepi darilni škatli in jo najdeš tudi na moji strani, lepaafna.si. Gre pa za knjigo slovenskega avtorja Kamenko Kesar, ki ne samo da dobro zgleda, ampak tudi dobro piše. Kamenko je v bistvu napisal knjigo z naslovom Žena ima vedno prav. Dragi Kamenko, mene si odrešil in rešil, zaradi tega, ker roko na srce moškim, v moškim je včasih kar težko podariti, oziroma ne veš točno, kaj podariti, tako da tale tvoja knjiga je bomba. Pa še ful sem se nasmejala, tako da. Tudi za to lušno knjigo te bo čakal link pod videom, tako da obvezno prečekiri, če še nimaš ideje za svojega dragega. Pride pa lahko ali bodi si v darilni škatli ali pa brez. Obe opciji sta na moji strani pod rubriko Slovenski ustvarjavci. Ok? Ok. Naslednja knjiga je za vse, ki radi ali pečete, ali pa radi jeste. Če radi jeste, jo podarite nekomu, ki zna pečt. Če radi pečete, si jo vzamete zase. Gre za knjigo Tasty, izdaja Sladice. V tej knjigi je preko 180 strani slastnih, okusnih receptov. Vsi so zelo nazorno pofotkani. In konc koncev, december je čas, ko si lahko tudi provošimo kaj dobrega spečt. Na knjigi piše Posladek na dan od žene slabo voljo stran. In če me poznate, pol veste, da to zame definitivno drži. Sicer sem si rekla, da v novem letu bom probala omejiti cukr in upam, da mi rata. Se bom potrudila, da mi bo rata, zaradi tega, ker vse mislim, da malo preveč cukra pojem. In vse ni toliko zdrav, ne. Tako, lahko se kdaj pregrešimo, ne pa prevečkrat. Ampak decembra se lahko. Tako da, Tasty sladice, prečekirite. Tu me partiste el corazón, aj mi corazón. Alright, naslednja stvar je stvar, katere se jaz osebno noro veselim. To bom podarila seb in pa Anžetu. In sicer prihaja v Ljubljano najbolj seksi latino lover. Brez dvoma, če vprašate mene. Hot, kaliente. Maluma prihaja v Stožice v Ljubljano. Karte na eventimu sem si že zrihtala. 1. marca pride in ne bi mogla biti bolj vesela. Ti dobiš svojo karto za Malumo na eventimu. Imajo pa zdaj eno posebnost in sicer se da naročiti preko njihove spletne strani e-vstopnico. Dobiš QR kodo na telefon in ko prideš na mesto dogodka, samo v bistvu prisloniš telefon na napravo in te spusti naprej. Event in bravo. Bravo za tudi to zeleno odločitev. Naslednja ideja za darilo je primerna tako za punce, kot tudi fante. Preverjeno všeč je, zelo všeč je fantom. Že lansko leto sem jo pokazala in tudi letos sem med vsemi svečami, ki so na tržišču, najbolj navdušena nad Woodwick svečami. Izbiraš lahko med milijon različnimi okusi. Okusi. Vonji. In pa namest te nitke imajo v bistvu noter tako tak lesen del, katerega prežgeš in potem presketa
in oddaja zvok tako kot, in zgleda tudi tako kot, da bi imel lasten kamin doma. Noro. Pridejo v res najrazličnejših oblikah, to je neka srednja velikost, pridejo tudi manjše od tega, pridejo pa tudi v takih nesteklenih posodah. Tudi zelo cool. Bom postila link pod videom, kje vse najdeš Woodwick sveče, torej kje vse jih prodajajo, ok? Še eno darilce ti pokažem, ki je noro cute, minimalistično in v bistvu ena taka lepa pozornost. Gre za mojo zapestnico, ki smo jo naredili skupaj s podjetjem Borboleta. Borboleta je zdaj odprla tudi svojo trgovino v City Parku v Ljubljani, tako da se lahko tudi Ljubljančanke oziroma blizu, te, ki ste blizu Ljubljane, ustavite in pogledate njihovo ponudbo na kita. Poleg moje zapestnice imajo res od uhanov do ostalih lušnih cute zapestnic, do tudi verižic z medaljončki. Odprti so še v City centru Celje. Tole mojo zapestnico, kaj bi ustnice brez poljubov, pa dobiš tudi na moji strani. Na moji strani pa najdeš tudi nekatere cool izdelke, druge cool izdelke, naprimer tale slovenska skleda v obliki želodca, om nom skleda, in sicer ti kaže, dokje je smiselno si naložiti obrok, in koliko je v bistvu zdravo pojest. Tako da še ena fajn ideja na moji strani, noter lahko daš kakšne bedenjake ali pa kakšno čokolado in tako lepo s celofanom zapakiraš, daš eno veliko rdečo mašno gor in se mi zdi tako lušten, uporaben spet daril. Vse, o čemer sem govorila, bom postila spodaj pod filmčkom, zato da si boš lahko v miru preklikala, pogledala, oziroma tudi fant je verjetno v miru pogledali, preklikali. Mi se gledamo obljubam, da zelo v kratkem, z videom, v katerem si bom nališpala obraz, tako zelo praznično, in bomo tudi malo počekale in upam, da malo nadoknadle. Za vse tiste, ki ste me pogrešale, ki pravite, da pogrešate chit-chat tip videov, tako da prihaja en zelo v kratkem na kanal in potem pride vlog z Balija in ker Anže pride čez 2 tedna nazaj iz Španije, bom tudi valjda nekaj posnela z njim in z mojim dragim bratcom. Tako da ne zamud vseh vsebin, ki prihajajo v tvojo smer. Če se še nisi naročila na moj kanal, obvezno sedej. Pa klikam seveda tudi na zvončka, zaradi tega, da boš prva, ki bo zvedla, ki bo nova vsebina na kanalu. In to je to! Začeli smo! December 2019. Uživite, delite na kvadrat stvari, ki so vam všeč in vam grejo dušo. In čin! Na december! Se gledamo! Čau!